Drago pokojanke in upokojenci, cenjeni gostje, dobrodošli v Pivki. Moški pevski zbor Pivka je z državno himno naznanil uradni začetek srečanja upokojencev Primorske. Vsako leto se zberemo, da se poveselimo, izmenjamo izkušnje in pripravimo načrte za prihodnje dni. Letos je častna dolžnost organizacije srečanja primorskih upokojencev pripadla Društvu upokojencev Pivka. Naše društvo bo predstavil predsednik, magister Eugen Primožič. Spoštovane upokojenke in upokojenci, spoštovani povabljeni gostje, dobrodošli na tradicionalnem srečanju primorskih upokojencev. V naši sredini še posebej pozdravljam predsednika Zveze društev upokojencev Slovenije, gospoda Janeza Sušnika, predsednika Pokrajinske zveze društev upokojencev Južnoprimorske Mirka Miklavčiča in župana občine Pivka, gospoda Roberta Smrdelja. Letošnje srečanje primorskih upokojencev organizira Pokrajinska zveza društev upokojencev Južnoprimorske, izvajalec pa je Društvo upokojencev Pivka. Srečanje poteka na prireditvenem prostoru v športni dvorani Skala in na prostoru pred Krpanovim domom. Častni pokrovitelj srečanja je župan občine Pivka, gospod Robert Smrdelj. V veliko čast in zadovoljstvo mi je in vam zaželim prijetno druženje v našem čudovitem kraju, ki ga obkroža kar 17 presihajočih jezer. Prepričan sem, da boste danes srečali prijatelje, znance ter sklenili nova prijateljstva. Osnovna naloga društev upokojencev je zaščita človekovih zakonsko določenih pravic starejših, skrb za aktivno, zdravo in varno staranje članov in medsebojno pomoč in prostovoljstvo starejših. Želja vseh, ki delujemo v obeh pokrajinskih zvezah društev upokojencev, je, da se aktivno vključi čim več starejših in da je poskrbljeno za slehernega starejšega, ki rabi pomoč. Imamo znanje, imamo in sposobne ljudi, pa tudi voljo, da povežemo našo ustvarjalnost in energijo. Zveza društev upokojencev Slovenije je v zgodovini svojega obstoja opravila veliko vlogo za člane društva upokojencev. Tudi sedaj v težkih časih za upokojence mora zveza še naprej skrbeti za starejše in njihove pravice. Čakajo nas izzivi na številnih področjih, pri čemer pa seveda ne smemo zanemariti tudi socialnih vprašanj mladine in zaposlenih. Zanašati se moramo na razsodnost, zmernost in odgovornost sedanje aktivne generacije in seveda prihodnih rodov. Zgolj zakoni pa nam v življenju ne zagotavljajo osebne sreče. Največja sreča nas vseh je, če bivamo v družbi ljudi, ki nas spoštujejo in nas imajo radi. Najlepše vsakodnevno darilo, ki je povrhu še zastojn, je nasmeh, lepa in prijazna beseda, beseda optimizma in spodbude. Svojo notranjo moč gradimo na lepih spominih, sedanjost in prihodnost pa na bogati prijazni pogled na svet. Na koncu bi spomnil še na približajoči dan državnosti, ki obeležuje spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna. Naslednji dan, 26. junija, se je začela agresija na Slovenijo. Takrat se je iz vojašnice Pivka ob 11. uri in 10 minut začel pohod tankov JLA na zahodno mejo, na mejna prehoda Rožna dolina in Vrtojba. Za nas, Primorce, se je 26. začela vojna
vojna za osamosvojitev Slovenije. Takrat smo v svojo državo položili vsa svoja upanja in pričakovanja, svoj človeški in državljanski pogum, samospoštovanje in ponos. Dragi upokojenci, naj vam današnje srečanje ostane v lepem in trajnem spominu. Lahko smo ponosni nase, saj smo s svojim delom prispevali k razvoju in blaginji naše družbe. Pa sedaj v tem obdobju našega življenja še vedno ostajamo aktivni. Zahvaljujem se vam za pozornost in vam želim prijetno druženje, obilo dobre volje in pozitivne energije. Hvala. Hvala predsedniku društva za pozdravne besede. Pri organizaciji srečanja nam je izdatno pomagala tudi občina Pivka. Župan Robert Smrdelj je častni pokrovitelj našega srečanja, zato ga prosim, da pride na oder. Spoštovane gospe in gospodje, upokojenke in upokojenci. Dobrodošli v deželi presihajočih jezer pod trojico našega junaka Martina Krpana. V iskreno zadovoljstvo mi je, da tudi Pivka gosti vaše redno letno srečanje društev upokojencev Primorske. Upokojenci ste pomemben člen naše družbe. Vi imate trezno in zrelo presojo razmer v družbi in vaše stališče je zelo pomembno slišati. Pametno je prisluhniti starejšim, ker imate izjemen kapital in bogatstvo tako izkušenj kot znanj. Če bi vprašali otroke, kdo vas najbolj posluša, kdo si vzame čas za vas, bi gotovo bil to odgovor babica in dedek, stari ata, stara mama ali sosedov stric, ki je v penziji. Starejši si vzamete čas za človeka. Imate za nas nekoliko mlajše, predvsem pa za otroka, dobro spodbudno besedo, predvsem takrat, kadar nam zdrsne. Vi razumete načelo solidarnosti, ne samo zaradi tega, ker le to izhaja iz sožitja ljudi, ampak tudi in predvsem zaradi vaših otrok, zaradi vnukov. Na vse zadnje je bistvo družbe, da gradi na medgeneracijski solidarnosti. Vse te ideje društva upokojencev razvijate v svojih projektih, kot je vseslovenski projekt Starejši za starejše, ki se tudi v Pivki uspešno izvaja že 10 let. Nasploh se trudimo, da bi bili kot občina, ki je do starejših prijazna, spodbujamo udejstvovanje na najrazličnejših področjih, od športa, kulture, socialnih projektov. Na drugi strani uspešno razvijamo projekt Pomoči na domu, kjer se lahko pohvalimo, da smo kot občina visoko nad povprečjem. V lanskem letu pa smo si skupaj z zasebnim partnerjem zadali še projekt izgradnje sodobnega doma za starejše v Pivki. Prijavili smo se na razpis za podelitev koncesije, vendar se postopki nerazumno dolgo vlečejo. Nekako je čutiti, da tej naši državni birokraciji ne pretirano mar za številne ljudi, ki čakajo na proste postelje. No pa vendar se ne smemo danes pretirano obremenjevati s težkimi temami. Danes je predvsem čas za druženje, zato da se poveselimo, poklepetamo, damo kaj dobrega za podzob in da si kaj zanimivega pogledate. V naši lokalni skupnosti se trudimo lokalne posebnosti narediti turistično zanimive. Zato lepo povabljeni na obisk našega parka vojaške zgodovine ali pa v naš krajinski park Pivških presihajočih jezer na ogled ekomuzeja, če jo morda že dopoldan niste obiskali. Skratka, želim vam tukaj na Pivki prijetno počutje in res lep dan. Hvala gospodu županu. Društvo upokojencev združuje ljudi, ki imajo za sabo bogate življenjske in poklicne izkušnje. Povezana so v Zvezo društev upokojencev Slovenije, zato je danes z nami njen predsednik, gospod Janez Sušnik.
Spoštovane upokojenke, upokojenci, gostje in seveda tudi, če kdo ni izmed upokojencev, da je samo Primorka ali Primorec, dober dan, tukaj v Pivki. Z veseljem sem sprejel vabilo, da vas danes v imenu Zveze društva upokojencev in tudi v svojem imenu lepo pozdravim, ker je prav, da vsaj na ta letna srečanja tudi mi, ki vodimo Zvezo društva upokojencev, radi prisluhnemo in tudi radi kaj povemo, kaj se pravzaprav v naši stanovski organizaciji in sploh v naši državi dogaja, ker upokojencev nas je veliko. 620 tisoč. Članov je res manj ena tretjina, pa kljub temu se zavedamo našega poslanstva. Poglejte, zdaj smo bili v času pred volitvam. Mi smo se letos pripravili, ker so bile vse skozi nazaj toliko let kršene pravice upokojencev. Pokojnine so z leta v leto padale. Ni bilo usklajevanje pokojnin, ni bilo letnega dogodka. Torej, se ne bom rekel, da se v zadnjem letu, še eno leto prej, niso premiki dogodili, da zdaj dobivamo redno usklajevanje. Samo veste, je to zelo malo. Koliko smo pa izgubili, to je pa treba še nekoliko nadoknaditi, če ne vse, pa vsaj nekaj. Zato smo se na volitve temeljito pripravili. Pripravili smo memorandum, s katerim smo glavne favorite pri slovenskih volitvah, to je po glavnem 10 tistih, ki smo jih zbrali za pogovore, smo jih resno opozorili na položaj upokojencev, na položaj revščine, na položaj gmotnega položaja, na položaj zdravstva in sociale, na položaj bivalnega standarda in tudi na položaj humanitarnih organizacij in humanitarnosti do starejših. Moram reči, da so seveda bile to besede pred volitvami, da smo jih resno opozorili, da je treba tudi po volitvah, ne glede kdo prišel na oblast. Tokrat Zveza društva upokojencev ni rekla, koga bo direktno podprla. Podpiramo vse, ki so politiki dobre volje in znanja, da bojo znali tudi nam, manjkajoče stvari, ki so bile zdaj, tudi nadoknaditi. Seveda je bilo to sprejeto dobro. Tudi so nam obljubili, da bojo veliko stvari naših, ki smo jih predstavili, dali v koalicijsko pogodbo. Tudi koalicijska pogodba, tudi v preteklosti je bila, pa se ni vse zvršilo. Mi smo jim tudi povedali, najbrž je v društvih to znano, ker smo tudi po društvih dalo, koliko zadev se ni uresničilo. In res je temu tako. Če ne bomo zdaj, ko imamo gospodarska rast, dokler je še, lahko nas doleti ponovna recesija, takrat bo težje. Zdaj je prilika, da nekoliko popravimo tudi zakonodajo tisto ta hitro, glede pokojnin, da prvenstveno nova vlada začne z zdravstveno zakonodajo, ki je bila tik pred sprejetjem, pa ni bila sprejeta, da smo govorili o zakonu o dolgotrajni oskrbi 12 let, pa tudi ni bilo sprejeto, pa še marsikaj ne. Zato smo trdno prepričani, da bo treba pokojninsko reformo pričeti, da zdravstveno reformo nismo končali, zdravstvo je za nas upokojence poglavitnega pomena. Kaj bo z javnim zdravstvom? Nekateri se nagibajo drugače. Mi smo javno zdravstvo trdno podprli. Ravno tako pokojnine. Če smo jih zaslužili s svojim delom, je to ekonomska kategorija, ki mora biti drugače spremljena, kot je zdaj. Pokojnina še vedno padajo. Poglejte, zdaj je procent od 25-letnega povprečja 57, ker je to sramotno, da nekdo, ki 1000 evrov neto zasluži v nekem povprečju 25 let, potem dobi slabih 600 evrov pokojnine. To res ni pošteno. Mi smo že zakonodajno pobudo pripravili,
tudi jo že vnesli, vendar ni bilo politične volje, da bi razpravljali. Prav tako je treba pokojninsko osnovo nekoliko dvigniti, saj revščina, prah revščine, vsi govorimo pred volitvam, prah revščine je 615, 620 evrov. Saj, gledajte, sigurno se ne da vsega naenkrat, vendar ZDUS je opozoril na vse te zadeve, okrog katere je treba voditi brigo, ker mi do zdaj nismo hodili na ulice, da bi spodbujali in pravili tako drugačno nepokorščino. Mi smo resno računali, da bo vlada in državni zbor v tej vsebini razumel stisko revščine, ki jo še zmeraj v Sloveniji trpi okoli 200 tisoč. Tudi v sociali smo nekaj rekli. Glejte, danes socialne prejemke prejemajo nekateri, ki niso upravičeni. Mi smo za to, da velike družine, kadar je bolezen v hiši, kadar so starši izgubili službo in podobne stvari, da je res kriza, takrat naj država priskoči na pomoč. Danes dobijo nekateri socialno podporo, da bo namesto naprej, da bi zaprosil za delo. To ne more, je to nedogled. Mi smo za vso pravičnost, vendar vse ima svoje meje. Posebno pozornost smo dali gospodarstvu, ker če ne bomo gospodarstvo podpirali in krepili njihov razvoj, potem tudi pokojnin ne bo in tudi denarja za šolstvo ne, za lokalne skupnosti. Glejte, lokalne skupnosti pa je tudi ogromno bremen in je pa glavarina. Vsako leto ponovno lokalne skupnosti propodujejo, dvignite glavarino. Imamo toliko za šole, toliko za te, za komunalno infrastrukturo, toliko za drugo. Vsi bi rad imeli ekološko čisto, ne, vse urejeno, vendar denarja pa ne. Celo popušili smo nekaj sredstvo v Evropski zvezi, ki bi lahko več dobili. Da ne bom predolg. Jaz mislim, da je skrajni čas, da se zavedamo vsi tega, da v naših društvih upokojencev, ki vodite neko politiko, zbiranje, združevanje članstva, da se ukvarja tisto, kar jim paše. Eni športajo, eni imajo kulturo, eni hodijo na izlete, pohodništvo, to je pomembno. Da se ljudje tam iz svojih zapečkov dejansko odpravljajo na druženje. Ker vsak nasmeh, prej že predsednik rekel, kaj nasmeh pomeni, in tudi okolje človek, ki ga zamenja, enkrat, dvakrat, trikrat na teden je zelo pomembno. Zato čestitam jaz vsem društvom, ki to politiko peljejo. Seveda, vmes je pa še pokrajina, ker glejte, v Sloveniji je 508 društev upokojencev, in seveda nekoč so bili ta društva vsa pripeta na ZDUS, ker je nemogoče obvladovati. Zdaj smo sprejeli nov statut tako, da pokrajine obvladujejo vsak svoj del in jaz mislim, da ta zadeva teče odlično. Na ZDUS-u bomo pa to na državnem nivoju urejali po spremembi zakonov, kontakti s poslanci, z vladnimi resorji, ker mislim, da je to pomembna stvar. Zato je naše poslanstvo, z vašo pomočjo, še kako pomembno. Brez vas se tudi nič ne more zgoditi. Za nas je važno, za nas ni važno, bom popravil, kdo bo zdaj vlado prevzel. Važno je, kako jo bo vodil. V tem trenutku je... V tem trenutku je neko prepiranje, predstavljanje, kdo gre z Janšom, kdo ne gre, kdo bo to, poglejte. Ne se za Božjo voljo že enkrat zmenijo. Če mi v društvih lahko sestavljamo članstvo iz različnih političnih opcij, vernih, nevernih, pa so društva uspešna, država mora že enkrat preseči to, da se deli na dva ali več delov. Če ne bomo za Slovenijo nekaj več naredili skupnimi močmi, ne glede na politično pripadnost, potem nam se nič dobrega ne piše. Zato je treba vplivati, zelo vplivati na politike in na nove poslance. Mi smo tudi že plan naredili obisk, ko bo enkrat poslanske skupine formirane, državni zbor se bo zdaj lik, daj čez teden dober, se bo sestal, potem je treba že na začetku, naš vpliv mora biti prisoten in obljube, ki so bile dane, mora biti tudi izpolnjene. Mi ne terjamo, da 400 milijonov, ker ni bilo sklajevanje pokojnin, da se vse povrne nazaj.
Mi smo rekli vsaj polovico, dajte nadoknaditi. Letos je bila 1,1 za nazaj v aprilu, glede, manjka pa še dobrih 7. Jaz mislim, če bo le vsako leto nekaj, potem se nekaj poznalo in če pride do rednih sklevanj pokojnin in če pride do sprememb zakona SPIS 2, da se iz tega smešnega neskotnega povprečja dvignemo preko 60% poprečnih plač, potem smo nekaj naredili. Jaz mislim, da voljo imamo, znanja tudi, prinesi kar nekaj ekspertnih skupin na področju gmotnega položaja, to se pravi pokojnin, na področju zdravstva in sociale in če bomo to uspešni, da bomo predrli to neusklajevanje do zdaj, potem smo nekaj naredili. Potem bom lahko vsako leto, ko bom prišel k vam na tako praznovanje in srečanje, lahko rekli, no, nekaj se pa premaknili. Tudi naših 500 evrov, ki smo jih mi predlagali v ZDUS-u, je bilo srečnih 53 tisoč naših državljanov, pa ni bilo veliko. Eni so imeli 420, pa danes imajo še 516. Nekaj se je vseh naredilo, ne pa za dosti, ne pa veliko. To se pravi, treba je vztrajati. In jaz pravim tako, bodimo optimisti. Če bo gospodarstvo dobro šlo, če ne bo Evropska unija začela šepati, da ne bo spet svetovne recesije, potem se lahko nadamo tudi za naš nekaj boljših časov, da bomo tudi sami ne bomo več ugotavljali, ali bomo to kupili, ali ne bomo, ali bomo tako, kaj bomo otrokom dali, kaj ne bomo, kaj bomo tudi vnukom poskrbeli. Mi smo, seveda, veliko nas je starih očetov, starih mam, vi tle rečete nono, pa nona, ne, malo drugač, na Gorenjskem pravimo stari oče, stara mama, ne, tle imamo besednak malo drugačni, ampak vseh njih, isti smo, stari ata, pa stari mama in nono in pa nona. Ampak zavedamo se našega poslanstva. Jaz vam želim veliko zdravja, osebne sreče, veliko se družite, veliko se pomenkujte, veselite se, v tem tretjem življenjskem dobu je treba imeti samo to pred očmi, pa preveč se ne napenjate s prekomernim delom in boste videli, da boste šli manjkrat zdravniku, manj tablet pojedli, veliko penzionov dobili, potem pa so jo umrli. Hvala lepa. Hvala gospodu Sušniku za prijazne nasvete in bom poskusili upoštevati. Primorska zveza društva upokojencev je razdeljena na severni in južni del. Pivka spada na jug. Zato je z Kopra prišel predsednik pokrajinske zveze društva upokojencev za južno Primorsko, gospod Mirko Miklavčič. Spoštovane upokojenke, upokojenci, spoštovani gostje, posebno pozdravljam sve župana občine Pivka, gospoda predsednika Sušnika in vse ostale goste. Ne bom veliko govoril, ker so mojim predhodnikom veliko povedali, da bi vsaj nekaj bilo res in mislim, da se bomo potruditi, da bomo poskušali čim več tega uresničiti. Jaz bi pač vas skrajšal ta del in najprej se zahvalil domačino, se pravi društvo upokojencev Pivka, seveda posebno predsedniku Evgenu, ki se je veliko trudoval in sve s svojim članstvom in članstvom in pomočniki je uspel to srečanje spraviti skupaj, nas pripeljati to lepo Pivko in seveda omogočiti tudi oglede tistega, kar mogoče ni vsak videl. Če ne bo uspel danes, bo mogoče drugič, ampak vemo, imamo papirje, da lahko tudi kakšen vikend to uresničimo. Mislim, da je tudi dan nam primeren, mogoče bo dol na parkirnih prostorih malo bolj vroče, ampak bomo poiskali senco. To pomeni, jaz bi želel sledeče. Še enkrat hvala, ker ste prišli, hvala vsem, ki ste se udeležili tega srečanja. Želim vam veliko sreče in zdravja in da bi se danes lepo imeli in tudi, bi rekel, varno vrnili domov. Hvala vsem, srečno. Primorci se zberemo skupaj le na takšnih letnih srečanjih, zato smo še posebej veseli gostov iz severnega konca. Med nami je podpredsednik pokrajinske zveze društva upokojencev za severno Primorsko, gospod Franc Komac. Izvolite.
Spoštovani vsi skupaj, najprej eno kratko opravičilo. Bili smo pravočasni z gospo Golobovo, direktorco, ampak na napačnem mestu. Kakorkoli že, sedaj smo tukaj, opravičujem se županu, da nismo slišali celoten njegov govor, ampak tisto, kar sem slišal, mi je dalo čutiti, da je naklonjen upokojencem, vsem našim programom in pa predvsem delo starejšimi, tako da župan, hvala lepa, tako kot na vsakih srečanih, bodi se na občinih zborih, ki jih obiskujemo, je zadeva približno enaka, tako da nekateri župani še tega vsi ne razumejo, ampak večina tega razume in podpirate naše dejavnosti. Kakorkoli že, v imenu Pokrajinske zveze Severne Primorske prav lep pozdrav vam gostom in seveda predvsem pa vam spoštovane upokojenke in dragi upokojenci. Opravičil bi našega predsednika Zlatka Marušiča, danes imajo njihov klan, njihova rodbina, srečanje, tako da naj jim bo pa iz tega mesta tudi njim en tak lep in prisrčen pozdrav. Mogoče samo beseda ali dve o naši dejavnosti. Zdaj na pokrajini naši smo imeli dva večja dogodka in sicer revijo pevskih zborov v organizaciji Društva upokojencev Ajdovščina, to ta prireditev se kliče Zlata jesen, nastopilo je 8 zborov pevskih in pa v organizaciji Društva upokojencev Idrija 16. športne igre Severno-Primorske regije, ki smo jih zaključili uspešno, na katerih je sodelovalo približno 400 športnikov. Spoštovani vsi skupaj, želim vam še lep preostalek dneva, dajte se poveseliti, poklepetati, dajte sprijeti neka nova prijateljstva in vabljeni naslednje leto na zgornji konec te naše Zlate Primorske. Hvala lepa in srečno sem skupaj. Hvala gospodu Komacu. In ko že govorimo o srečanjih, še eno obvestilo bi imela. Gospod Viljan je prišel iz Avstralije in išče v pivki Jožeta in Mimico. No, se bomo poiskali, morda se pa tudi najdemo. V našem društvu imamo razgibano kulturno sekcijo. Ženski pevski zbor Društva upokojencev Pivka na bo zapel dve pesmi v priredbi zborovodje Marcela Štefančiča in sicer Slovenka sem in Ko bi jaz vedela.
V društvu imamo tudi literarni krožek z imenom Beremo skupaj. Vodi ga Nevenka Šel, člani in članice pa pišejo pesmi, prozo, recitirajo in prirejajo kulturne dogodke. Poslušajmo, kaj razmišljajo v svojih pesmih. Dora Hrvatič, upokojenci. Uporni ljudje današnjega časa, po vojni gradili smo domovino, danes pa člani smo Karitasa, porabili smo že vso svojo lastnino. Politika bi nas kar v geto poslala, rižarno, barake bi za nas zgradila, tako bi manjšina penzionistov nastala, država bi kmalu na nas pozabila. Ovce vsi skupaj smo z leti postali, bojimo se sebe, cirkve in drugih. Še sonce in vodo nam bodo prodali, saj to se počne le ob slepih in gluhih. Kje pamet, pogum in sreča ljudi? Kje srčnost, pravičnost so izostali? Mar res se družine nekaj teži, da iz dobrih ljudi smo volkovi postali? Oh, zbudi se človek, zahtevaj pravico, saj tvoje se delo prav nič ne upošteva. Država sprevrgla se je v pravo tatico in leto za letom pravice odšteva. Jamranja vsi zadosti imamo, država pobrala je vse, kar ni njeno. Sedaj pa ji naj še to malo damo, da za njo zavedno bo poskrbljeno. Edini prihranek na stara leta je skromno življenje iz dneva v dan. Nič dobrega se nam več ne obeta, saj dobro živi le politični klan. Na male ljudi se zgrnila je stiska, kot včasih, ko predniki bili so tlačani, brezpravni, ponižani, pestila jih driska, saj varčevati je treba ravno pri hrani. Celo regres in del pokojnine smo vladi pustili, da plača dolgove, da elita dobi dovolj odpravnine, saj vikendi potrebni so nujne prenove. In cirkev naj mašo daruje brezplačno, elita v nabirko nikoli ne da, saj ljudstvo brezpravno je vedno bolj lačno, zato ker državo pač tako ima. Ana Stavanja, vseh obdobij življenja je pomemben talent. Svobodno bitje je lahko igralec v vseh obdobjih svojega življenja. Vsak je lahko nadarjen ustvarjalec, če zna prikazati jedro hrepenenja. Zaigraj, zapoj lepo melodijo, zapleši v ritmu, da te bo svet vesel. Ovenčaj ep z božansko harmonijo, človek piši, v knjigah ne zamre odmev. Dirki s časom športu se predstavi, igor je na pretek na tem planetu. Prirojeni dar hrabro uveljavi, vrlinam ne zavidaj cvetje cvetu. Umetnik dopolnjuj navdih prirode, ustvarja ekipe, slike v zemlji in čar, ne zbriše lik podobe, znak usode, zakladov ere uskruniti nikar. Kreatorji na področju ročnih del, stvaritelji različnih spretnosti, da v razkošni rasti bujno bi cvetel
vaš umetniški okras do večnosti. Kar stvar so življenjem nadgradilo, naj barbarstvo ne uniči brez vesti, da bi s kulturo ljudstvo pridobilo vir občutka neskončne vzajemnosti. Upokojenci smo kakor trden most. Ne poruši nas ne burja, ne vihar. Naj um kraljuje, ko zadrhti starost. S talentom nisi betežen romar star. Ana Stavanja, Vrlina. Skromnost je prijetna čednost. Z njo okoristim se vsak dan. V celicah čutim sproščenost, polne energije, razigran. Sjutraj stanem dobre volje, vsak delček čustev je prespan. Gledam razcveteno polje, s pozornostjo sem spoštovan. Sredi dneva v čas odmeva nešteto pesmi radosti. Žarki sonca moč oceva v moj žilni spoj vzajemnosti. Noč mi ponuja pajčolan, utrinkov roj iz zvezdnih nitk. Poniknem v rajski vrt zaspan, spev upanja, splet sanskih kitk. Ljudske pevke so se zbrali v skupini Rožmarinke, ki jo vodi Ernesta Mevlja. Zapele nam bodo dve pesmi, in sicer Roža, rožica rdeča in Lepa krajnska si dežela.
Vložek Beremo skupaj je poleg športa ena najbolj aktivnih dejavnosti društva. V drugem delu nam bodo članice opisale svoje izkušnje iz upokojenskega življenja. Dora Hrvatič, osamljenost. Naj vam bo dano ljudi razumeti, njih stiske in žalost zna doumeti, da življenje včasih je tudi lepo. Nasmeh na licih tvoje sosede, ki čaka pomoč, jasen pogled in tople besede, to je njen kruh, ki daje ji moč. Kje so že časi, ko bilo je drugače, družinsko življenje v joku in sreči? Otroci imeli so svoje igrače, a prišla je starost in udi trpeči. Nikogar več ni v njeni bližini, da podal bi ji toplega čaja. Vse manj ljudi je ostalo v dolini, zato pa veseli se cvetočega maja. Dobra soseda se oglasi pri njej. Vse vaške novice se prebudijo. Daj, ženska, stani, da greva naprej, da ti glava in noge spet ne zaspijo. Pomagaj ji vstati, lepo se odeti, pripravi ji zajtrk in toplo besedo. Od sreče ne more tega verjeti, a lepo je imeti dobro sosedo. Števka Kirn, nimam časa, sem v penziji. Menite, da je to dober izgovor? Pa ni, verjemite mi. Nekoč sem tudi sama mislila, da je to super izgovor, da se nekoga znebiš, ko pa sem sama postala upokojenka, sem dojela bistvo tega stavka. Pa pojdimo lepo po vrsti. Vsi vemo, da je odhod v penzijo pomembna prelomnica v življenju. Ko se je nekega dne moja sodelavka upokojila, me je kar stisnilo pri srcu. Torej, penzija je tu. Kako naprej? Kaj jo čaka? Ali z upokojitvijo pride čas, ko čakaš samo še na konec? Tudi drugi sodelavci so odhajali v penzijo, ampak si nismo bili tako blizu in ta dogodek se mi je zdel nekaj čisto normalnega. Ko se človek zaposli, pa že ve, da ga po določenih letih čaka penzija. Nič kaj takega, da bi ste prizadelo. Ampak z Ano sva dobro sodelovali in si nisem mogla predstavljati, da zjutraj ne bo več prišla v službo. Dnevi so minevali, jaz pa sem se tolažila z mislijo, da bo kolegica prišla kdaj na obisk, da se bova pomenili kot nekoč, da bova spili kavico. Nje enostavno ni bilo. Večkrat sem jo poklicala in vprašala, zakaj se nič ne oglasi, in vsakokrat sem dobila odgovor, nimam časa, sem v penziji. Kaj za vraga je zdaj to? Kako nima časa? Se je zareže v penziji. Niti sanjalo se mi ni, da ta stavek ni njen izum. Počasi sem ugotovila, da se ga poslužuje kar veliko število upokojencev. Zdelo se mi je, da so si izmislili zelo dober izgovor. Hodiš tako po ulici, srečaš nekoga, leta te povabi na pijačo, tebi pa ne diši preveč in enostavno rečeš, nimam časa, sem v penziji in pospešiš korak. Pa je prišel tudi dan, ko sem se sama upokojila. Ko so me spraševali, kaj bom počela, ko bom v penziji, sem odgovarjala, da bom pač uživala življenje. Če nič drugega, bom igrala pasjanso. Nisem se obremenjevala z mislijo, kako naprej, ker sem vedela, kako. Ko sem še hodila v službo, sem imela navado, da sem si že zvečer naredila načrt za naslednji dan. Najprej služba, po službi pa to in ono upravilo in vsak dan se je vse lepo išlo. Redko kdaj nisem izpolnila načrta. Na to je prišla penzija in služba je odpadla. Torej nič lepšega. Jutri bom naredila to pa to in ostalo mi bo dovolj časa za moje hobije, ki jih je kar nekaj. Lep čas so načrti nastajali in bili izpolnjeni kot običajno. Potem pa se je začelo dogajati nekaj nezaslišanega. Vedno več opravil mi je ostajalo za naslednji dan. Kar naenkrat sem bila bolj zaposlena kot v času, ko sem hodila v službo. Sem se morda majčkeno postarala in nisem več tako okretna. Ne, to ne more biti pravi vzrok. Ne še.
Mislim, da tiči glavni vzrok v tem, da si ne znam več razporediti časa. Ko je odpadla služba, je bilo treba nekako zapolniti tistih 8 ur. Preprosto, da človek ne zapade v depresijo, da ga slučajno ne zagrabi občutek nekoristnosti in nepotrebnosti. Tako so se moji hobiji raztegnili od jutra do večera in so postali moja glavna zaposlitev. Za nameček sem se včlanila v društvo upokojencev, češ da bom z društvom hodila na izlete. Pa sem šla samo enkrat, ker se je teh društev kar nekaj nabralo in se pri vseh dogajajo zanimive reči, jaz pa ne morem biti povsod zraven. Odkar sem v penziji, tudi balinam. To je moj najnovejši hobi, ki mi je skoraj najljubši. Vzame pa mi tudi ogromno časa, zlasti čez poletje, ko se vrstijo številni turnirji. Ob vseh družabnih aktivnostih me doma čaka še ostarela mama, ki potrebuje posebno skrb, pa pes, ki ga je treba peljati na sprehod. Vrta in njive ne smem niti omeniti. Treba ju je zgledno obdelati, da kdo ne reče, da sem lena in da samo pohajam. To ta zadnje kar drži. Če že ne potujem, pa se vsaj enkrat mesečno odpravim s prijateljicami na kakšen pohod ali v hribe. Torej so moji dnevi polno zasedeni, celo preveč, saj imam občutek, da po cele dneve tekam sem in tja. No, prosim lepo, kako naj najdem še čas za posedanje ob kavici in klepetu? In veste kaj? Že lep čas uporabljam zadnji stavek. Mi je nerodno, ko me kdo povabi na kavico, jaz odgovorim, oprosti, ampak ne utegnem. Običajno še dodam, saj veš, da sem v penziji. Ob tem stavku se vsak zasmeje in to ni izgovor, ampak čista resnica. Zdaj že premišljujem o tem, da bi rahlo upočasnila vsakodnevni ritem, sicer bom še zgorela. Dobila pa sem tudi odgovor na vprašanje, kaj čaka človeka, ko se upokoji. Samo lepo. Zdaj končno delam vse tisto, kar me veseli, delam, kar hočem, kadar hočem in se družim z veselimi in prijaznimi ljudmi. In seveda, nikdar nimam časa. Lidija Pavzin, Veseli upokojenci. Pogled na zbrano množico ljudi, na družbo upokojencev, ki se veseli. To nam pove, da družba smo prava, ki za dober žur nikoli ne omaga. Penzijo tako so nam dodelili, da bomo le z dobro voljo prebrodili. Prispevke vsa leta smo jim dajali, a sedaj odveč smo jim postali. Ne bomo stavkali in se jezili, raje si bomo kupico nalili. Dobro voljo družbo bomo spustili in se združeni Primorci veselili. Mi se ne damo, smo členi v rigi, življenjske moči nam še niso izpili. Ustvarjamo, delamo, gremo na izlet, družbi upokojencev lepo je živeti. Moški pevski zbor Pivka ima v svojih vrstah tudi člane društva upokojencev. Pod vodstvom Marcela Štefančiča nam bodo zapeli dve pesmi. Imel sem ljubitve, a eno sem izgubil, Oh,
se pa završki fant je zbero, zbero je srca gredo. Pod vrtkom je sima mi hramče čepi, po potom obedajo okenca tri. Za tretji pa ta trica spi. Saj spi, pa se prece zbudi, zbudi, ko fant je svoj glas za ženo. Naša prireditev se bliža sklepnemu delu. Ob zaključku se Društvo upokojencev Pivka zahvaljuje občini Pivka, vsem nastopajočim in številnim prostovoljcem, ki so pomagali pri pripravi in izvedbi današnjega dogodka. Zaključili bomo po primorsko. Z nami so vsi trije zbori, harmonikar Ivan Šuštar in vstajenje Primorske. Zahvaljujemo se vam za obisk in želimo, da odnesete domov veliko lepih spominov na Pivko in naše srečanje. Hvala.